bolj informativna in zabavna sem kot 24 ur in RTV skup. Prosim, da greš gledati ostale videe. Če jih boš, I mean, ful bom vesela, če jih boš, lej. Če kdo pozna koga v kjerkoli založbi, če kdo pozna kjerkoga muzičarja, hit me up, the fucking comments, the gram, the DMs, man, vi sam pište, okej, prosim. Dobro jutro. Tole bo tako popolnoma drugače kot... Why am I even trying? Čist bo drugače, kot se ostalo. Zakaj? Zato, ker imam pun kurec tega, da moram v vsakem storiju tega pod kot 20 folka na Instagramu in se znam tako... this is way easier. Ne bom rekla, da sem gledala novice, ker jih pač nisem, ker sem obupala na teme ne poleta nazaj. Tako da me ni to kvorenko razpizdilo. Ampak, me je razpizdil, sploh ne razpizdil, ampak ta drugi krizni dodatek za študente, v tem primeru, v te prve smo pač valjda mogli vlogo odtati, ne. In zdaj, all of a sudden, ni nikjer nobene vloge. In jaz sam čakam, kako bo meni 30. januarja rekel, da ja, vloga je bila pa do 15. januarja odtati, in pa bomo mi sam tako, ja, kje je pa bila, in bojo mi sam tako, ja, na 10. strani Google, kako pa tega ni izvedel, ti se moraš vse pozemi, zato da mi povej, kaj je point? Kaj je point vseh teh institucij? Kaj je point? Speaking which, faksa, če vse, kar mi ti rečeš, ja, to bi mogel pa se sam pozanimati, ja, pa mi pa sam dej diplomo, jebem ti, pač, ja, zakaj moram jaz se upisati na faks, zato da ti od države, ki tako in tako krade vsem povrst, dobiš cash, zato, ker me ti učiš, zato da pa ti meni rečeš, ja, nauči se sama in sem jaz tam 4 leta in te gledam, kako ti mene jebaš v glavo, s tem, da imaš svoj šiht, o kateri plači ne bomo govorili, in pol še predavaš na faksu o nečem, ki itak že delaš in je tako, kada ti prši šihta in pršu dami svoj ženi razlago, lej, to sem pa danes delal. Isti ši, edin ti si plačal tako ne 5 jurov za to. In... This is why we have money problems, people. This is why. Meni gremo vočerat. 150 evrov. In misliš, ima 150 evrov in je tako, oh fuck, 150 evrov stali, pa kar dal nam jih bojo. In pa skontaš, čak, jaz sem imela državne štipendije v lani 150 evrov, mind you, da sem imela dodatek za bivanje, okej, okay, kar pa čezmerni pokril moje psihične škode, ampak, you know, this is the whole another story. Cojzova je več kot 150 evrov. So, kaj exactly mi ti daješ? Oso, ti mi daješ dvakrat na let 150 evrov, sprav 300 evrov v letu 2020. To sem jaz pol leta noter. Zdajmo, 150 evrov ne pokrije mesečnega terapeuta. Kaj exactly mi ti daješ? Stari, 100 kil gnoje, draži. Kaj mi ti daješ? Stari moj, mesec kao, da greš jutri na kavico, ok? Pa ne tako kakao kavico, tako cheap ass kavico. Could be broke, ok? Je draži kot 150 evrov. Kaj mi ti daješ? Don't get me wrong. 150 evrov, 150 evrov. Ampak, 150 evrov je bilo neki 10 let nazaj, 20 let nazaj. 150 evrov je zdaj tako, de plači mi fucking položence, pa te več prišlo kot 150 evrov. Pa bom en več pomagal, kot pač teh 150 evrov. Pa, ker folk si 150 evrov, tako, še, to je ful, in pa začneš kontakt, nje sem tako, ne, v bistvu, a ne. V bistvu ne, ni. Ampak zakaj bi ti men dal za one pol leta, pa govorimo še zmer o študenti, ok, mind you, študentih. Tako, ajde, če smo zdajli biti 300 evrov, Julija, a pa ajde, 800 evrov, ok, aiming high here, ok, but somebody's got it. Če mi lodaš 300 evrov, pa jih 500 popokaš zase, why not? Zakaj bi folku zvišval ta nivo pričakovanja od te vlade, ki bo držala še glih en mesec naprej? In zakaj bi dvigval nivo pričakovanja od te države, če ga lahko pač sam ne and you get the money? Kar pač kontam. V svojih življenjih ste vi ful pametni. Naslavljam vlado Republike Slovenije v tem primeru, ok? Vi ste super politiki. A vi ste tak gnoj od človeka, stari. Gnoj od gnoj. Tako krava prišla stran od tebe. Pa verjetno je, zato pa ste na teh stolčkih. Pač osov tako, da... Wikipedi piše, ja, v prostem času se je pokvaril z alpinizmom, še posebej v slovenskih alpskih gorah. Ja, ma nemoj, kje pa bil pizda na Kilimanjaro? Oso, a ti sploh vaš faks model? Ker Wikipedia doesn't say so. Please do let me know down in the comments, ker that is worrying. A
pol, čak, kva je žen minister? Yo, I'm not getting into it right now, ampak en od minister je tako, minister za neko, ma ni za zdravje, za notranje zadeva, kva je, a naredil je gradbeno, sem tako model, jaz sem na 4 leta 50 metrov stran gradbene. Eni so prav srčke, ok? Shout out Ema, shout out Anže, shout out un Dejan z modrimi lasmi, pa Petra, shout out to yo. Also, Jakob, pa sem skor pozabila. Hi, sweetie, shout out to you too. Zdaj pa mislim, da je to vrsta folk. Yes, let us proceed. Ampak bodi vse tako minister za infrastrukturo ali neki. You know, ker po tej logiki bi jaz lahko bila zdaj dohtar. Jaz imam 4 leta dramske. Jaz bi se lahko to klagala na kliničnem. Vse ne, da se dohtari ne, ampak, you know. Kaj sploh pol fora, faksa? Kaj sploh fora anything? Če se jaz lahko malo zlažem in sem kar naenkrat minister za... Kaj bi lahko jaz minister? O čem imam najmanj pojma? Ok, če bi bil minister za računalništvo, bi jaz bila minister za fucking računalništvo. Ja, ok, ta problem imamo, ok, kako bi ga pa zdaj rešil gospod, gospa ministrica? Ja, poklic servis. Pač, you see how this doesn't work at fucking all. Ok, zdaj, ko smo se predstavili i študentom. Zdaj, ali se mi bo v komentarje, ali se bo pa na Instagram, folk se mi bo srov. Kaj se pa ti tle krigaš? Kaj pa, kdo pa misliš, da si ti? Kaj pa misliš, da se greš? Also, mind the fucking hand. Sej ti si tak študentka, kaj se pa ti tle kreš, da ti imaš nobenih računov, nobene družine, nobenih stroškov. Veš, kaj je bilo vprašanje, zakaj se ti ne kregaš, model? Če imaš ti froce, če imaš ti ženo, če imaš ti bajto, če imaš ti stroške, zakaj se pa ti ne kregaš? Kako to, da se jaz kregam in ti se ne? Jaz v tej državi ne bom imela pokojnine srce zlato. Oh, hell no. Tist moment, ko jaz lahko spizdim na Karibe, grem jaz na Karibe, ok? In ta moment se hitro približuje, ker, oh, moj bog, letalske karte so zdaj tako pocen. Moj point je, ti boš imel pokojnino v tej državi. Veš, ko bo tvoja pokojnina, zdaj si sam tako, kaj me boli kurac pokojnina, še to, jaz bom imel solidno pokojnino. Ti boš imel pokojnino 300 evrov, minimalna pokojnina je zdaj 550 evrov, ok, si do takrat bojo znižali minimalno pokojnino na tako obglihe 350-400 evrov in kaj špol? Kaj špol? Pa gleda tudi, 3/4 države alkoholiko, dej povej mi, kaj štis 3, ti boš 350 evrov zapravo na zajtrku iz šnopca. Dojami. Speaking of alkoholiki, tako se dojam. Navajeni smo. Si v nezavedanju, ampak self-denial, kaj je to? Lažeš sam seb, takole bomo rekli, ok? Takulele. Ampak, na tej točki, lažijo drugim in sami seb. Basically, 3/4 države. Če nas je ostal nas bo 2000 krat, the same going well. 2 milijona, pa nas ni. Po srcu je Slovenca oglihene pol milijona. In zdaj, vseh teh pol milijona alkoholikov. Pol, od unega milijona pa pol, ko ostane, jih je milijon, pa me ovo zaboli pri srcu, ko to rečem, pa bre rekla 1,200,000 alkoholikov. In si, vse zaučimo, da je boljše gleda na to, kakšne vlade imamo, oziroma vodstvo države. To sploh ni vodstvo, stari, to je tako, o moj bog, pa je to tako, da bi ovco poslal, da čeli do ovc vod, like, ne me je. A pa tako, zdaj nimaš za tvoj pir. Pri pokojnini nauš, se bi ti rekla za krh, ampak lor nauš, da ti kruh ni tako pomemben. Tako da zbog ne vem, za kva ti ne rečem, da nič no. To, mislim, da je moj drug point. Kje bil sam pač tako, dvomam, da si kjerakol žena želi cel svoj life preživeti. Kje si pa bil, spet te ni bilo. Ej, dej mi za položnice, ja, ej, nimam, pa by the way, pa to sem prodal za pir. Pa z modelom, ki je znam, kaj pa je narobe, ja, nič ni narobe, jebi. In pa ugotoviš 3 leta kasneje, da je bilo apsolutno vse narobe, ampak model je nesposoben se ukvarjati s sabo, kaj šele s tabo, kaj šele s kolikoli drugim. Ne, oso v tej državi primankuje terapeutov, drastično, okej, drastično. Oso, zdaj sem se spomnila, jaz moram klicati nad kliničenga in jih napiziti, zar jaz bi se to zdaj lahko že tako solidno. Naslednji point, tako bomo rekli. Verski uslužbenci pa dobijo polni dodatek. S tem stavkom je apsolutno vse v redu. Edin zdaj so bili prazniki, rej. Zdaj je bil Božič, a ne? Mislim, da je 7. januarja, pa sorry, če sem se svalila datum, ampak pač štart januarja, ne? Je še en Božič. Daj mi povej, koliko nekrščanskih verskih uslužbencev bo dobili krizni dodatek? Daj mi povej, koliko oddaj in koliko verskih uslužbencev bo po TV-ju in na intervjujih in ne vem kje kurca začetki januarja? Ta point bi mogla začeti z... Ne govori se o veri, ne govori se o politiki, ja, boh ne dej. Jaz kaj jih pol imamo? Excuse the fuck me, o tem pa zapet zame ne zvem govoriti, ali kaj? Ne. Nič nimam prod nobeni veri. Nič nimam prod... Stari moj, ti lahko verjamoš v apsolutno vse in bom jaz sam tako, you know what, man, if that helps you live,
good for fucking you, man. Good for fucking you. Ampak, ko si pa ti neka, pa lo si 60-letni dec, stari. Dec. Fucking pičkica, ki laže vsem, ki usiljuje stvari v druge, ki ima mentaliteto, ki je bila takoj po drugi svetovni vojni. Prvo kot prvo, ko ti neki usiljuješ name, na kogarkoli drugega, ok, mislim, ni v redu, ampak ko boš prišel do mene, boš videl, da je to problem, ker bom jaz ratala tvoj problem. Tako ka ni v redu, da smo belci boljš, o res, dej mi povej zakaj. Dej mi povej, ker smo glih absolutno isti, dej mi povej zakaj. Ti rečeš, vera, ok, vera. Vere, verski uslužbenci, ne mi ti napisa, verski uslužbenci, pa verski prazni, pa ne vem kaj kurca, zato da sam lep zgleda, čeprav vsi vemo, da se fokusirate samo na eno pofukano vero, proti kateri, again, nothing against it, ampak ne olepšvat stvari, ker niso absolutno nič lepše, ok, srce zlato. V tej državi pa je v marsikateri druge državi, dude, don't get me wrong, I'm annoyed, I am entertaining, but I ain't stupid. Je tako, ampak srce zlato, če jaz ne verjamem v the one who we shall not name, ker že tako se mi bo kakšen usrov pod komentarje, you know what, I don't need the whole fucking Vatican, homo sem rekla tako v Vietnam, in my comments. Če jaz ne verjamem v to osebo, pa sem pa kar nekak gnoj, oh, mati mila božja, the irony, ha. Sit the hell down, chill the fuck up, pa tako skoleri se srce zlato. Skoleri se. Kako Slovenija? Slovenija bila zmeri tako 20 let za vsemi ostalimi, ok? A pa tudi, če ti zdaj živiš v začetku tega stoletja, se pravi, 2001, that still doesn't make it any better, sweetie. Tako da to, pa naslednjič, ka mi en prbije, da o tem se pa ne govori, veš kaj, kol se obrnem pet v drugo stran. Če ti lahko nekdo, ki se je izmislil 200 let nazaj, da o tem se pa ne govori, sploh ne veš zakaj, in sploh ne veš sploh o čem se pogovarjaš. Veš kaj, v lajfu nisi videl originalne Biblije. Pa ne govorim originalne kot, ta je bila pa stiskana leta, ne vem kdaj. Ne. Originalne Biblije kot, to je actually not pisalo v ni knjigi, ne to, ka so pol spremenili vse za to, da zdaj napuh hejtaš 3/4 folka, ker ne vem. To ni bil stavk, ampak je pa bil soliden resničen stavk. Solidno resničen stavk, ne rojo. Ne veš, zakaj je tok folka zdaj narobe, pa ne dost dobrih, pa to. Jemu ni bilo všeč, ima sem, ko veš kaj, moram zbrisati to in še enkrat napisati. Cel live poslušam. Se kar pa berete na internetu, pa ni resnično. Ja, zakaj bi pol to bilo? Speaking of which. Oni, ki verjame, da se vse, kar se v šoli naučili v zgodovini, resnično. Preber si kakšno dejansko knjigo, ki ni učbenik, prosim te. Let's move forward, shall we? Ne bom rekla, da je to zrasel na mojem muzeljniku. Tako da shout out, Nataša. Because apparently you watch them all. Dej mi povej, kako lahko model gre iz čuze na stolček in pa je svetovna kriza 2008, takrat, kaj je on na stolčku in pa malo pauzice in pa prije spet med pandemijo, kar tako malo. Komu se zdi to normalno, komu se zdi to, kako... In ta pofukana vojna so Slovenijo je tako, da ja, ne moram nič govoriti. Mi nimamo nobene pravice, kar kol govoriti, ker noben ne ve nič. Ti nis bil tam, ti ne veš, kdo je bil s kom, pa kdo je on koga izdal, pa kdo je on ga prepukil, pa kdo je on ga zakopil. Absolutno nič. In po tej logiki, tudi vse, kar so ti pofukani učbeniki za zgodovino in o vojne in to in to in to in to in to. Brate, ne mi govor, da je no, ki se je rodil leta 1970 in napisal knjigo o drugi ali pa prvi svetovni vojni, ni kar kol vedel. A je bil tle? I don't think so, unless you believe in reincarnation, ok? That's a different story, but... Pozabila sem moj point. A ja, pa ne še temu dodam, to pa šaura fucking Anže. Kako da smo mi, ok, osebno, stari 21 bomo, se pravi 18, 19, 20, 3 leta imam volilno pravico, jaz den, če sem šla na volitve dvakrat, pa grem na vsake volitve, recimo sem šla dvakrat. En jet, se vsake 3 mesece folk mena. A sem te volila? Ne, zakaj si pol tle? Ko smo že na tej temi, flashback na tretji letnik, ko smo delali predstavo iz ustave in smo radili vse te pofukane lukne ustavi in si bil sam, to ni noben za, kaj imamo, to ne regulira nič. Cool je, ta prizor je dober, a bi lahko, like, fix something? Kaj bi moj point? Ne vem, kaj je moj point, sem rekel. A ja, kako je naš ministr za zdravstvo? Kako greš ti iz alpinistva v prostem času na ovlej ministr za zdravstvo sem? Pač jaz nijam nobeni, jaz nijam apsolutno nobeni besed. Naslednji point, socialna.
In zdaj se sam tako, kaj pa lahko rečeš, če socialno, pa se nam pomaga, se nam daje za ten cash. Ja, see, that's the problem. Ker je my humble opinion. Kar bi mogla socialno narediti je, ti imaš ta flat stanovanje. Za 5 let, v 5 letih si naj šiht. Ker si ga pač lahko, ker šiht je. Sorry, not sorry, je. Če hočeš delati, je. Ne bo ti šiht, ki bi ga ti rad verjetno tudi, malo ne. Ampak je. Ampak kar socialna dela. Ohoho, kar socialna dela je. Ti lo živiš od socialne cel svoj life. In pomoš zraven še enega sugar daddy-a, in pomoš zraven še na črn delo, in pa si kar naenkrat milijonar, ampak ti živiš od socialne. Kako je folku normalno, da so eni sam brezposelni 15 let in so pač logično brezposelni 15 let, ali pa 30, ali pa 40. Ampak v bistvem cajtu je pa zavod za zaposlovanje, tako a se kdaj bili pred zavodom za zaposlovanje na Parmovi? To je tako, kada bi ti cel zvezek raztrgo in liste na limo gor. Tok je dela, ampak ne, on je brezposeln 20 let. Ma pa 3 froce. Froci so za stojn cash v tej državi, prd zaka pa ne. Če rešujemo lahko z otroci zakon, če rešujemo lahko vse probleme s froci, s tem, da delamo, zakaj pa še ne finančne probleme. Good business. In ona smo sve bilo na čelo mašli na sodišča, somehow, in some way, ali pa tako neka ustaja, ali pa nekaj, ampak... Ob se na drugo stran postavil v neodvetnikom vse podkupljene in bi bil sam tako... In bilo sodišče sam tako... Je pa ne, ali ne? Kremšnita, rej. Hrvati so dali čokolado na kremšnito. V kjerikoli industriji bi bilo to kraja patenta, ker it's a legit same thing, but yeah, chocolate. Ampak gledaj, pa sem tako, ne, ne, zagreška rezina je, pa Hrvati so naredili kremšnito boljš. Potem imaš kransko klobaso in potem skontaš, da imaš nad sabo Avstrijce pa Nemce. Zdaj tak, ves meso, ki ga imamo tle, je bil vožen. In prijem se začne do kriga, zmah, ja, jaz sem tako poštajerske. Prvo, one 50% ko folk kupi štajerske, ali pa iz Bog fejt, I mean, good for you, man, ker tisti je verjetno domač. Ampak če si prepričan, da v kisto, ko v Mercatorju kupuješ, ki piše kot domače, daj domače, ne me fukat, stari. Si sam tako, kakaj je point, da se spoh jebemo za to kransko klobaso? Pa, ajde, prekmurska gibanica, okej, okej. To vam damo, oziroma nam dam. To se apsolutno strinjam. Pa, ko smo že na te tako patriotični temi, skoki, get your attention, don't I? Skoki. Ko je Prevod zmagval, mi smo zmagali, mi smo prvaki, mi smo to, mi smo uno, mi smo tri. Ko je Prevod začel zgubati, oziroma ne biti več na stopničkah, kar nekrat, ja, Prevod se je pa fusla. Ja, Prevod se je pa poslabšal. Ja, ja, kaj pa s tem Prevodcom? A kaj se je pa zdaj zgodil z mi? Excuse the fuck me. Sam zato, ker je bil rojen v tej luknji, ne pomeni, da ko je on uspešen ali pa ona uspešna, kar naenkrat smo vsi mi, vsi vi, vsi ne vem kva, fuki se stari. Kul je mogel žiti ves keš, je mogel iti čez ves kurac, da je pršil do te točke, kjer pač je. Se je vložil svoj life in svoj čas in je tvegal, da bo to ali uspel ali pa ne. Ti nisi naredil nič. Ti si bil doma s kišto pera na svojem kauču in delal absolutno nič. Ker sej bi rekla, da si ženi imel polepšen dan. Lord knows, da je pak nisi model. A pa to gre pa za vse, tako skoleri se, stari. Kdorkoli pa si skoleri se, če si 13, čez 30, čez 73, skoleri se. Pa ena od mojih najljubših. Kaj vidiš po TV-ju, pa sem tako, taj pa ljužen. O, lej, kak je pa on iz Modrijanov, cute. O, lej, kak se pa on lepo obnaša. Oh, kak so se hitsa na televiziji. Oh, model, kak je vse to prirejen. Kak ti vedu, kakšni izkoriščevalni prasti so vsi skapomu. Ampak ne, ker je po TV-ju, je res. In pol smo mi glupi. In pol smo mi tisti, ki ne vemo, kako svet funkcionira. To bo tako čist neumestno, ampak gospod profesor, če boš kdaj gledal ta video, če boš kdaj sem tako preletel do te točke tega videa, če te bom jaz mogla še enkrat med predavanjem uro pa pol poslušati, kako mi ti najedaš, da ne gremo dol z Instagrama pa z Facebooka, pa ker to itak ne rabimo. Stari moj, jaz kjer del pri, če ti hočeš biti karkoli v neki medijski industriji, ali pa glasbeni industriji, ali pa filmski, ali pa nekaj, rabaš to, moraš se brojati, če ti hočeš prodajati svoje fucking uhančke, če ti nimaš spletne strani, če ti nimaš socialnih medij, model, jaz ne bo tebe nekaj kupila. Tako da, can you just shut the fuck up and teach me what you're supposed to teach me and move the fuck on. Ker mi bi lahko končali po uri, po pol, ne, jaz te moram 3 ure poslušati, zato da me ti ponižu, ne, spok ponižuješ, ampak podjebavaš uro pa pol. Thank you. Tako da, sam dobro so se zmenila, veš.
spet, o moj bog, koliko cajta sem že tle. Ampak si to žalostno, da sem jaz toliko cajta že tle, ker jaz dvomim, da ima Švedska to problem. Jaz dvomim, da bi lahko na Švedsko srala 35 minut, pa po mojem ružene 10. Zdaj, najboljša stvar, ki se jo spomnim v Sloveniji, Alfi Nipič. Po mojem sem dost solidno resnico povedala. Ok, zdaj so pa tle sem tako ene random stvari, ker res tega nimam z ničemer povezan, ampak, you know, I'ma just let it out. Janša še zdaj, ti nisi čestito Bidenu. Ok, prosto, tako, kaj hočeš narediti? Excuse me, World War 3, zakaj? Prosim, prvo. Drugo, model, ti imaš plače 5 solidnih jurjev. Legalne plače imaš 5 solidnih jurjev. Ok, smo se mu pogovarjali o vsem ostalem. Kup si sam tanke, prosim te. Again, to ni zrasel na mojem zelniku, shoutout Nataša. Pejte na moj Instagram, highlight Slovenija. Tam so same lepe cvetke. Tam so pa res top shita, top shita. Link down below, go watch it. Sam si nabal te tanke. You want your army? Go fucking buy it. Kaj misliš, da bi me moj fotr tank kupil zdale? Ja ne, go fucking buy it. Got your money. Well then why don't you do the same? Also, moja najljubša. Ja, pa se je ful delovnih mest za, naprimer, računalničarjo. Prijoš tja. Ja, stari ste 21, to je super, to je ravno starost, ki jo iščemo. Ja, kje pa vaš magisterij? Kje pa vaši 10 let izkušen? Ja, kaj pa to? Ja, aha. Kako je kar naenkrat ratal normalno premalo? Kako je kar naenkrat ratal to, da imaš ti vso solidno šolo narejeno? Kaj naenkrat to premalo? Ker zakaj je premalo, da si ti zmožen pri 18, 20, 25? To je premalo, ker ti bi mogel biti zmožen pri 5, pri 8 letih stari, ti bi mogel biti Einstein. Zakaj? Ne bom rekla personal experience, oziroma rekla osebne izkušnje. Tisto, kar lahko prevedem, pač bom, a ne? 10 let na določenem šihtu lahko pomeni vse, ali pa absolutno nič. Folk je plačen, da sedi in dela nič. Folk je plačen, da dela boh ve kva in na koncu da dela nič. In ka petka po 15 krat na dan. Tako da ne ti meni s tvojimi pofukanimi 10, pa 5, pa 3, pa 2, pa ne vem koliko letnih izkušenj, ker daj mi povej, kje za kurca jih ne dobim, če bi posod radi fucking izkušnje. Ok, ker pa kaj grem pa v Bosno dol po mojo diplomo, pa izkušnje, pa ne vem kaj kurca, pa je pa spet narome. Pick one! Ali bi rad, da ti nekdo dela, ali brad, da ti ne? You got two options here, sweetie, and you're gonna pick one! Zabavna industrija, moj kurec. Ja, zelo zabavno je, ki ti folk rade cash, zelo. O, tukaj imam pa isto vlasti, nevermind. Zakaj bi se jaz jebala od enega do enega in mu razlagala s primeri in lepo stopničko po stopničko, zakaj in kako je, kje se to pozna in ne vem kaj vse. Če lahko sam to naredim in tako, ko už dojel, če už dojel prepozen, not my fucking problem, če už dojel zdaj, hvala mu, je tako. Let me bless ya. There you go. If you got that, great. If you didn't, listen to actual fucking music. I'm begging you. V lifeu nisem toh skup slovenc govorila. Pa še to nisem teh 43 minut skup slovenc govorila. Predlagam, da pogledate še vse ostalo, oziroma vse večino ostalega. In podpirate tole dečvo, ker... Podpirite tole dečvo in pogledajte ostale videe, ker pač ta država kulturnikom, nem kulturnikom, oziroma pač po mojem je fair, da rečem, da se pojim nam, a ne, ampak lej, nam vam nima veze. Kulturnikom država ne bo dala absolutno nič, ker mi smo pa mi, vi, whatever the fuck. Kulturniki so pa itak ta zadnj gnoj na cesti, dejstvo je tudi, da pač folk rade cash, kot sem že preomenila. In sorry not sorry, jaz ne bom podpisala pogodbe z nekom za 5 let, zato da moš ti promoviral na radio, ognišče in mikro, vse pravice od mojih komadov in ne, ok, sviri, ne. Tako da, ja, pet pogledat, ful sem cute, ful se trudam, ful sem tudi nice drgač, ok, spod se ne bomo lagajt, lak, jaz reč, da znam pet, pa da znam špila, jaz znam pet in jaz znam špila, ok, srce, nisem kauna baba, ki zna, ja, jaz pa pojčkam, ne, star je en maček umira za vogalom, ok, ne, maček umira za vogalom, ok, ne. Tako nesravna nisem skoč. Ok, res. Res sem ful cute, sem ti zdal mi je šlo vse na kurac, sam sem sam. Ampak, ja. Ampak,
ampak ja, res morda nekaj dela to. Okay? Ker tako, Slovenija ima talent, ne pomeni Slovenija bo vzela vse, kar pride pod roko, like, talent ima nek pomen, okej, okay, sviri. Pejte follower Instagram, pejte, mislim, lahko subscribeš, lahko ne. Prosim, da greš gledati ostale videe. Če boš, jih boš, če jih navš, jih navš. I mean, ful bom vesela, če jih boš, lej. Ful bom vesela, če greš followat na Instagramu. Ampak lahko greš pa sam pogledati, mogoče to bo da. Mogoče pa neka lušna, izobražena, samostojna, samozavestna, talentirana, trmasta. Ženska pač ni zate in bo šel stran. I thought we decided that you're gonna leave. Can you leave? Hvala. In se vidimo na naslednjem. Muska prhaja, kaveri prhajo, originali se delajo. Če kdo pozna koga v kjerkoli založbi, če kdo pozna kjerakoga muzičarja, ki ni alkoholik, ki ni alkoholik, one day I will end up in jail. I do not doubt that one fucking bit. Hit me up, the fucking comments, the gram, the DMs, man, vi sam pište, okej, okay, prosim. Kako promovirite me, a ne? Čas je treba skup potegnet. Again, if you want to, you want to, if you don't, you don't. Ampak jaz ti garantiram, da ko boš šel v nekaveri gledat, boš gotovo, da, da bi bilo vred mene promovirati. Če se bom še kaj spomnila, bom dodala. Se po manj, kako meditirala tole, kar bo jeba v pičko mater. Če se bom še kaj spomnila, bom noter fukalna. Lord knows. Well, I let you down, babies. Mm-mm. It's so dark. Thank you very much. Ok, zdaj pa še za vse tiste, ki ste blokirani na mojemu Instagramu ali pa pač, you know, ne veste zanga. Men osebno se zdi, da morate vedeti zanga, ok? Cause it's... Dodatki, te, ta novi zdaj. Če je kdorkoli od vas redno zaposlen in misli, da bo dobil solidnih 200 evrov, no. Ker kar so naši predragi ministri naredili in seveda naš JJ, je, da so teh 200 evrov stran odštel vse praznike, vse dopuste, vse bolniške. December je bil zdale. Bili so in prazniki, in dopusti, in bolniške. Tako da noben od vas ne bo dobil solidnih 200 evrov. Jaz mislim, da ste lahko veseli, če jih boste dobili 150, kar bojo dobili vsi študenti. Kar je, glede na to, da si nam vzel pol solidnega leta, čeprav mogoče je zdaj že dejansko 7 mesecev, se ne vem, možnosti dela, je tako 150 evrov stari utaken se jih nekam. Ne bom rekla, da je slabš kot nič, ker ni, ker je boljš kot nič. Ampak v primerjavi s tem, kakšno zgubo imamo, pa, bodite pozorni na to, zavedam se, da je korona. Nisem neumna. Ker če bila neumna, ne bi me zdajle 30 minut poslušali. Ampak ti ukrepi, ki so bili za korono, polovica tih ukrepov je totalno nerelevantnih, polovica tih ukrepov ne dela absolutno nič in na koncu ta jebe folk, ki je šel, kaj, ki je šel na črno frizerju, ima masko gor, ima frizer masko gor in sta oba dva razkužena, a oni, ki imajo pa neke privatne žurke, kaj, oni so boke. Okay. Dej, stari, nehi, ker je put te države na plačilni listi, vsi vemo koga, tako da, nehi, okej. Okay. Nehi. Tako da moj point je, da noben od vas ne bo dobil teh 200 evrov, ki vam jih je bilo obljubljeno. Študenti, prosim, paste se na to logo, ker jaz imam feeling, da bom mi tako konc januar zel. Ja, vloga je bila pa do 13. decembra, je kjec pa bil, ja, excuse me, zakon je bil sprejet 31. decembra, what do you mean? Ampak tako Slovenija funkcionira. Mislim, da sem mal konc. Thank you for watching. Ne poslušaš tam 200 evrov.